Omenili ste, da je vaša ekipa sestavljena iz Mariborčanov in Mariborčank. Kje boste začeli po volitvah? Kaj je tisto, kaj bo prvi korak, da bo Maribor tudi zacvetel? Nihče nima čarobne paličice, ne mi in niti naša politična konkurenca. Tisto, na čemer je potrebno vztrajati, je prepoznaven socialdemokratski razvojni koncept z poudarkom na socialni povezanosti, na tem, da družba aktivno stopi v pomoč tistemu, ki je zaradi življenjskih situacij šibak, kot tudi, da da spodbudo tistemu, ki je na pragu zaleta in uspeha. Kaj konkretno so tisti cilji in ukrepi, ki boste potem v Mariboru tudi uvedli? Maribor ima dost velik potencial, da seveda zaživi tudi gospodarsko, tako kot je nekoč. Imamo poslovno cono Tezno, imamo tudi na srečo še nekaj pravih podjetij, ki proizvajajo ne samo trgovskih podjetij, kot so Mariborska livarna Svati in še nekatere druge, tudi na območju poslovne cone Elektrokovina, kot je bilo včasih. Imamo univerzo in do sedaj in tudi vnaprej je potrebno vlagati sredstva v raziskave razvoj, gre za dolgoročen možnost seveda samega razvoja. Treba pospeševati inovativne izdelke, jih tudi subvencionirati. Kako boste prepričali volivce, da pa je vendarle pametno voliti? Kaj bi vi rekli, če bi se nekdo namesto vas odločal, kaj boste študirali? Kaj bi rekli, da se nekdo drug odloča, kje boste delali? In kaj bi rekli na to, da se nekdo drug namesto vas odloča, kaj boste jedli? Temu bi se uprli. Ne iti na volitve, ne sodelovati pri demokratični izbiri naslednje oblasti je prepustiti izbiro nekomu drugemu. Jaz pozivam vse državljanke in državljanke, vse Mariborčanke in Mariborčani, da se odzovejo, da 4. decembra gredo na volišča in volijo v skladu z svojimi prepričanji in svojimi vrednotami. Tisto, kar bomo mi skušali narediti, je to, da bomo narod prepričali, da tokrat ne gre samo za vprašanje, kako bo Slovenija plavala naslednja leta, ampak gre za dolgoročne izbire, ki se utegnejo ob izbiri napačnega koncepta predstavljati v razprodaji Slovenije, v zmanjšani socialni povezanosti, v implementaciji neoliberalnih politik in praks, ki pomenijo razgradnjo socialne države. Temu se bomo socialni demokrati tudi vnaprej dosledno upirali.